Lepo pozdravljeni. V poletnih mesecih so se začela dela rekonstrukcije lokalne ceste Krško-Vrbina v dolžini 1,1 km ter novogradnja obvoznice Žadovinek v dolžini 1,25 km s krožnim krožiščem pri Novem mostu. Dela intenzivno potekajo, v skladu s terminskim planom pa bo tretji most čez Savo odprt že marca, celotna obvoznica, vključno z južnim krakom skozi Žadovinek, pa bo zaključena jeseni prihodnje leto. Južni del obvoznice bo potekal od starega mostu po rekonstruirani obstoječi lokalni cesti Krško-Vrbina na levem bregu Save do že zgrajenega krožišča in ceste na visokovodnem nasipu. V krožišču se obvoznica odcepi na novi most čez Savo pri Žadovinku in se bo nadaljevala po novo zgrajenem delu ceste mimo industrijske cone Žadovinek preko novega krožišča do priključka na obstoječo cesto Drnovo-Krško. Na obvoznici intenzivno potekajo dela in sicer na samem mostu in pa dovozni cesti do mosta Rondoju se upravljajo asfalterska dela. Sicer gre za tisti del, ki ne bi pomenil pravzaprav ključni element pred zimo. Potrebno bo seveda namestiti še ograje in vse ostalo in jaz računam, da bo nekje do konca leta že objekt pripravljen za tehnični pregled, torej če bo vse potekalo skladno z izjavami izvajalcev. Za drugi del obvoznice oziroma za del, ki poteka ob Vipapu, je prav tako v kratkem predvideno asfaltiranje. Vrši se izdelava planuma, tako da naj bi tudi ta del bil v grobem, se pravi z grobim asfaltom, dokončan do konca leta, sproščen tudi promet skozi gradbišče, potem pa v naslednjem letu, ko bodo razmere primerne za asfaltiranje, naj bi se asfaltiral tudi zaključni sloj, vmes pa bi se zaključovala tudi ostala dela, ki niso vezana na promet. Skratka, promet naj bi se sprostil nekje do konca leta. Potem pa naj bi v naslednjem letu, nekje v mesecu aprilu, še za kratek čas zaprli to cesto, da bi jo dokončno zasfaltirali in jo dali v uporabo. Če bodo dela potekala v skladu s terminskim planom, bo tretji krški most čez Savo odprt že marca prihodnje leto. Seveda tiha želja je, da bi se to zgodilo nekaj prej. Res pa je, da za same obvoznice, ki se gradi pri Vipapu, tudi ne bo tako funkcionalno, kot bi sicer bilo, če bi šlo prej v promet. Torej marec, nekje naslednje leto, je pa tisti rok, ko dejansko mora vse skupaj biti dokončano. No, ta tretji del obvoznice, je pa potekajo gradbena dela na spodnem ustroju, potekajo hitro in so nekje tudi skladna z roki, čeprav se na začetku nekaj zatikalo, vendar je zdaj dela potekajo v redu, tako da računam, da bo celotna gradnja dokončana do konca leta 2019. Ocenjena vrednost južnega dela obvoznice, vključno z gradnjo mostu, gradnjo krožišča na desnem bregu Save, rekonstrukcijo ceste Krško-Vrbina in novogradnjo obvoznice v Žadovinku znaša 14,3 milijona evrov. V tej vrednosti so zajeti tudi stroški nakupa zemljišč in izdelava projektne dokumentacije. Iz Evropskega sklada za regionalni razvoj je bilo za to naložbo odobrenih 8,73 milijona evrov. Drugi delež države in pa delno je tudi občina in sicer v tistem delu, ki se nanaša na pločnike, javno razsvetljavo in tega je za približno, mislim, da okrog 3 milijone evrov. Tako da celotna konstrukcija je seveda postavljena in tudi ni problem financiranja, tako da mislim, da bo vse v redu potekalo. Občinski svet občine Krško je sprejel strategijo reševanja romske problematike v občini za obdobje med letoma 2018 in 2022, ki ga je pripravila projektna skupina za izdelavo strategije reševanja romske problematike v občini Krško. S sprejetjem sprememb in dopolnitev ureditvenega načrta pa so svetniki dali zeleno luč za pridobitev gradbenega dovoljenja za širitev Valvazorjeve knjižnice Krško. Zakon o romski skupnosti določa in obvezuje tudi samoupravne lokalne skupnosti, v katerih tradicionalno prebivajo pripadniki romske skupnosti, da sprejmejo program ukrepov, s katerim bo lokalna skupnost izboljšala pogoje bivanja, vzgoje in izobraževanja, sociale, kulture, zaposlovanja in sodelovanja z nevladnim sektorjem in krajevnimi skupnostmi. Romsko problematiko smo zdaj uvrstili na dnevni red pravzaprav prvič oziroma po osnutku še predlog, ampak prvič v zgodovini imamo predlog romske problematike oziroma strategije, kako bi reševali to problematiko. Seveda ta strategija obsega vsa področja življenja Romov, se pravi stanovanjskih pogojev, potem pogojev izobrazbe in tako naprej. Skratka, opredeljuje probleme in hkrati ponuja tudi določene rešitve.
Dokument strategija reševanja romske problematike v občini Krško za štiriletno obdobje predstavlja torej pregled ukrepov in dejavnosti za zagotavljanje izboljšanja položaja Romov, ki so že bili izvedeni, predstavitev ukrepov in dejavnosti v izvajanju in končno tudi kratkoročne in dolgoročne ukrepe in usmeritve za doseganje ciljev občine Krško za izboljšanje tako ekonomskega kot socialnega položaja Romov. Občinski svet je prav tako sprejel spremembe in dopolnitve ureditvenega načrta nekaterih ožjih ureditvenih območij zgodovinskega jedra mesta Krško, natančneje območje Kapucinskega samostana, za potrebe širitve Valvazorjeve knjižnice. Ta dokument nam je zelo pomemben zato, da lahko potem pričakujemo v zelo kratkem času tudi gradbeno dovoljenje in s tem pravzaprav tudi odprto možnost, da bi lahko začeli graditi, kar se bo zgodilo nekje v začetku naslednjega leta, takoj po arheoloških raziskavah. Ta prostor je sicer veliko obremenjen zaradi spomeniškega varstva, kajti gre za zgodovinsko jedro, staro jedro mesta, kjer je zelo veliko različnih najdišč in je pravzaprav ravno zaradi tega bilo potrebno nekaj več časa za to, da se je ta dokument pripravil in da smo pridobili vsa soglasja, ki so za to potrebna. Nova ureditev posega torej v območje spomenika in obsega razširitev obstoječe knjižnice, odstranitev in prestavitev dejavnosti vrtca na ustreznejšo lokacijo in izvedbo zaključene celovite krajinsko-arhitekturne ureditve razglašenega območja spomenika. Sevniški občinski svetniki pa so se na zadnji seji občinskega sveta seznanili s konceptom ureditve območja sevniške železniške postaje. Stanje območja sevniške železniške postaje po mnenju župana Srečka Ocvirka ni zadovoljivo in ni več v zgled mestu. Gre predvsem za neustreznost prometnih povezav centra mesta z industrijskim in poslovnim območjem na drugi strani železniške proge, za pomankanje in neurejenost parkirišč ter za neustrezno varnost pešcev pri prečkanju železniških tirov. Zato so v sodelovanju s Slovenskimi železnicami in z Direkcijo za infrastrukturo pripravili idejno zasnovo ureditve celotnega območja železniške postaje. To pomeni od nadvoza, nadvožnjaka v Šmarju, novega nadvoza na Savsko cesto, pa do prehoda pri Stildesu, železniškega prehoda. V tem celotnem območju sedaj usklajeno načrtujejo ureditve tako lokalne, občinske, železniške in ostale državne infrastrukture. To pomeni, da so usklajeni projekti med seboj nadvoz na Savsko cesto, ureditev železniške postaje, povečanje parkirišč, odstranitev določenih objektov, to je nekako skladišča in kurilnice, ki so bili v funkciji železnice in danes niso več uporabljeni. V prostor je nekako idejno umeščen podhod na železniški postaji, za katerega imamo ambicijo, da poveže tudi Savsko cesto, ne zgolj perone na železniški postaji in tudi podvoz nekako v območju sedanjega prehoda pri Stildesu, ki bi omogočil ukinitev nivojskega prehoda zaradi vzpostavitve podvoza. Gre za ambiciozne projekte, dodaja Ocvirk, ki pa bi bistveno izboljšali prometno varnost in urejenost tega dela Sevnice. Za kar se zauzemamo in kar bi bilo tudi zelo pomembno, da projekte izvedemo usklajeno s posodobitvijo železnice Zidane Mozdobova. Vzporedno z navedenimi strateškimi aktivnostmi potekajo tudi konkretna pripravljalna dela za rekonstrukcijo odseka lokalne Kvedrove ceste med avtobusno in železniško postajo, ki zajemajo ureditev parkirišča in umestitev novega avtobusnega postajališča v bližino železniške postaje ter obnove vodov, pločnika, javne razsvetljave ter mejnih površin. V pripravi je tudi projektna dokumentacija in pridobivanje zemljišč za gradnjo nadvoza na Savski cesti pri Taninu. Ostajamo v Sevnici, kjer so pričeli s praznovanjem občinskega praznika, v sklopu katerega bodo skozi mesec potekali številni dogodki in prireditve v organizaciji občine, krajevnih skupnosti, podjetij in ustanov, društev in posameznikov. Sevniški župan obdobje od lanskega do letošnjega praznika ocenjuje kot uspešno, saj so uspeli realizirati večino zastavljenih projektov. V letošnjem letu je nekako investicijski poudarki so v enem delu na cestah. Tu je zelo veliko odsekov, kjer prenavljamo ceste v naseljih, znotraj urbaniziranih območij, kjer prenova ne obsega zgolj prenove ceste, ampak tudi gradnjo pločnikov, javne razsvetljave, predvsem pa obnovo kanalizacije in vodovodov. V segmentu gradenj cestne infrastrukture si želijo še več obnov.
kajti cestna mreža je nekoliko podhranjena tudi zaradi intenzivnega vlaganja na druga področja. Predvsem v gradnjo in posodabljanje šol. Tudi v letošnjem letu so se namreč nadaljevali projekti na šolskem področju. To je gradnja kuhinje, jedilnice in dodatnih prostorov v osnovni šoli Šentjanž, s katero nekako zagotavljamo kvaliteto dela v osnovni šoli v Šentjanžu po izgradnji telovadnice in po energetski sanaciji. Letošnje leto je tudi v znamenju pričetka izgradnje stadiona. V počastitev občinskega praznika občine Sevnica se bo sicer do konca meseca zvrstilo približno 60 prireditev v organizaciji občine, krajevnih skupnosti, podjetij in ustanov ter društev in posameznikov. V mesecu oktobru je Zdravstveni dom Brežice pripravil otvoritev Centra za krepitev zdravja, ki deluje v obnovljenih prostorih stavbe na nogometnem stadionu v Brežicah. Zdravstveni dom Brežice se je v lanskem letu prijavil na razpis Ministrstva za zdravje za nadgradnjo in razvoj preventivnih dejavnosti ter bil izbran kot eden od 25 zdravstvenih domov za izvajanje vsebinskega dela projekta. Brežiški zdravstveni dom je pridobil sredstva v višini 365 000 evrov in jih namenil za zaposlitve v centru ter za potrebno opremo za izvajanje dejavnosti. Naloga centra je, da zagotovi uporabnikom več vrst aktivnosti na terenu in se jim tako še bolj približa. Med njimi bi izpostavil predvsem nadgrajene aktivnosti patronažnih medicinskih sester v delu z nosečnicami, novorojenci in otročnicami, hkrati nadgrajene aktivnosti za obravnavo debelosti pri otroci, potem posvetovalnice patronažnega varstva v lokalnih skupnostih, posebne ukrepe za dostop motorično in pa senzorično oviranih in pa posebne ukrepe za dostop ranljivih ciljnih skupin do preventivnih aktivnosti v zdravstvenem domu. Občina Brežice se je prijavila na investicijski del projekta, ki zajema ureditev prostorov za delovanje integriranega centra za krepitev zdravja. Upravičeno je bilo v okviru tega investicijskega dela prenova ali gradnja dveh pisarn in pa ureditev večnamenskih prostorov. Hkrati je bil kot upravičen strošek tudi nabava nekatere obvezne opreme in to je zagotovila občina Brežice s projektom vrednim dobrih 90 000 evrov. Brežiški župan je ob odprtju centra dejal, da je ta v občini potreben in pomemben za občane, saj je občina po starostni strukturi prebivalstva in po tveganju za bolezni nad slovenskim povprečjem, kar prinaša občini tudi nižji indeks razvitosti v primerjavi z drugimi. Zato seveda smo začeli razmišljati, kako te stvari narediti, predvsem na preventivi. Moram reči, da v zadnjem času je bilo precej narejenega v samem zdravstvenem domu, kjer so se pridobili dodatni zdravniki in pa seveda tudi pogodbeni zdravniki, tako da to je bila ena od težav. Druga seveda pa je bila, da je bilo treba razmisliti, kako narediti čim več za preventivo ljudi, da jih začnemo osveščati in pa seveda tudi usposabljati, kajti dejansko te kazalniki tveganja različnih bolezni so v občini Brežice izjemno visoki. Zato seveda me veseli, da je bil ta program prijavljen z strani zdravstvenega doma in pa občine in da smo seveda zato pridobili tudi sredstva. Delavnice in aktivnosti, ki jih izvajajo v Centru za krepitev zdravja, so sicer namenjene vsem občankam in občanom, ki želijo izvedeti več informacij o zdravem načinu življenja in o dejavnikih, ki lahko škodljivo vplivajo na zdravje ali poslabšajo že obstoječe bolezni. Delavnice izvaja strokovno usposobljen interdisciplinarni tim, v katerega so vključene diplomirane medicinske sestre, kineziologinja, psiholog in dietetik. V Brežicah od septembra poteka ureditev pokopališča. Trenutno poteka prva od dveh faz, ki zajema infrastrukturne ureditve, ki obsegajo zahodni in južni del področja pokopališča. Gre za začetek urejanja enosmernega krožnega prometa z izgradnjo nove povezovalne enosmerne ceste na zahodu in jugu ter parkirišč ob vozišču.
Zaradi prostorske stiske, potrebe po drugačnih načinih pokopa in neustreznega dostopa na brežiško pokopališče je občina pristopila k projektu ureditve in razširitve pokopališča. Občina Brežice je že ob ureditvi Dobovske ceste in pa Prešernova tudi imela v planu ureditev obvozne ceste okoli pokopališča in pa zagotoviti dodatnih 65 parkirišč. Začeli smo v septembru in seveda naj bi končali drugo leto spomladi. Parkirišča in cesta se bosta torej lahko pričeli uporabljati že prihodnjo pomlad, dokončanje vseh infrastrukturnih del pa je načrtovano v letu 2020. Vemo, da je tu bilo vedno veliko težav, predvsem parkiranja. Že preden je bila cesta narejena, se je to parkiralo praktično na cestišču. Kasneje smo seveda ob Dobovski cesti uredili tudi še kolesarsko stezo in pa predvsem tudi pločnik in seveda ni primerno, da se nekako parkira na pločnik in pa na kolesarski stezi, zato je to tudi namen, da se zagotovi dodatna parkirišča in pa da se tudi promet uredi obvozno, kar pomeni, da bo tu krožni promet enosmeren. Čeprav je prvenstveni cilj izboljšati prometno varnost v okolici pokopališča, se bo bistveno izboljšal tudi celoten videz, še dodaja Molan. Je pa seveda ob takih priložnosti vedno tudi treba razmišljati za naprej, zato se tudi bojo zgradili obzidje okoli pokopališča, predvsem pa tudi postila možnost za dodatno širitev v prihodnosti, tako da jaz verjamem, da s toj ureditvi bomo tu, kar se tiče pokopališča v Brežicah, uredili stvari saj za 30 let naprej. Pogodbena vrednost del znaša približno 350 000 evrov. Gre pa za financiranje dvoletno v tretjem letu, potem pa še imamo predvideno še vzhodni del, tam pa se bo še uredila cesta, ki je zdaj v slabem stanju, tako da v prihodnosti bo tudi tu rešeno, kar se tiče tako parkiranja, bo pa tudi možnost sama širitve pokopališča. Občina ureditev pokopališča oziroma njegove okolice načrtuje že več let. Najprej seveda smo morali odkupiti zemljišče, kasneje smo morali tudi spremeniti namembno zemljišča. Tako da včasih se takšna investicija zvi enostavna, je pa treba kar precej dela, dokler je prišlo do končne faze, se je seveda treba odkupiti, spremeniti zemljišče, projekt narediti, na koncu pa še investicije izpeljati. In marsikaterim seveda takšne investicije ne pomenijo toliko, vendar če želiš dolgoročno načrtovati razvoj celotne občine, moraš tudi poskrbeti za primerne pokopališča in pa promet okoli pokopališč. Skupna površina ureditev zajema približno 1,14 hektarov. V Sevnici so predstavili čezmejni projekt Ride and Bike 2, ki združuje po tri partnerje iz Slovenije in Hrvaške. Njegov cilj je okrepiti obstoječo turistično ponudbo skozi vzpostavitev, izboljšanje ter razvoj kolesarjenja in konjeništva v obmejnih regijah. Septembra se je tudi uradno pričela druga faza projekta Ride and Bike. Gre za nadgradnjo tematskih poti, predvsem kolesarskih in konjeniških. V projektu sodeluje 6 partnerjev, 3 z Hrvaške in 3 z slovenske strani. Vodilni partner je Zagorska razvojna agencija. Znači, projekt Ride and Bike 2 je zapravo nastavak projekta Ride and Bike koji se provodio od 2015. do 2016. godine sa istim projektnim partnerima i u biti na tom projektu se onda detektirana ta nedovoljna povezanost prirodne kulturne baštine s aktivnim turizmom. U biti to je onda glavni cilj sad ovog projekta Ride and Bike 2, znači napraviti te zajedničke Ride and Bike proizvode koji će promovirati tu prirodnu i kulturnu baštinu i njegovu povezanost s aktivnim turizmom. Že v prvem projektu smo ustvarili nekaj tovrstnih poti tudi v digitalizaciji, potem na zemljevid smo jih urisali, naredili določene promocije in sporedno dogodke, no v projektu, ki smo ga imenovali pod številko 2, smo pa isti partneri v projektu, vrednost tega projekta je nekoliko višja, kot je bila v prvem, razvili bomo še dodatne konjeniške in kolesarske poti, jih tudi opremili, gre predvsem za to povezanost poti na slovenski meji s Hrvaško, da najdemo še večjo stično točko in potem možnost promocije tudi v tujini, širše, Avstrija, Nemčija, Italija. Ravno z namenom, da vključijo čim več ponudnikov ob trasah, tako tistih, ki so povezani s konjeništvom, kot tistih, ki so povezani s kolesarstvom, pa tudi, da v te poti čim bolj vključijo naravno in kulturno dediščino, ter da izobrazijo vodnike na teh poteh.
Sporedno s temi aktivnosti pa teče seveda vsi ti promocijski dogodki, od oglaševanja na digitalnih spletnih portalih, potem šli bomo tudi na razne konference, predstavljali dogodek v tujini preko raznih medijskih oglaševanj. Delali bomo, povezali se bomo z blogerji, delali bomo slikanice, določene tudi spominke, ki bodo popotniki oziroma obiskovalci teh poti odnesli s seboj. Predvsem je pa to res namen povezati obstoječe zgodbe, jih nadgraditi in vključiti razne ponudnike na slovenski in hrvaški meji. Celotna vrednost projekta znaša 875 tisoč evrov, ki je v deležu 85% podprt sredstvi Evropskega sklada za regionalni razvoj oziroma preko javnega razpisa Interreg Slovenija-Hrvaška 2014-2020. Vložek v Sevnici znaša 181 tisočakov, kot poudarja Pernovškova, pa je obseg aktivnosti tokrat nekoliko večji. Kaj torej s tem pridobi občina Sevnica? Dodatne konjeniške karavane, kolesarske karavane, orisane nove poti. Tukaj se bomo srečali tudi z nekim novim pristopom, bolj tematsko, res obarvana pot bo. Ta pohodna, poleg tega, no, bomo pa v bistvu se mogoče malo lotili tudi drugega načina oglaševanja, promocije. Opremili bomo tudi konjeniške poti, ki do zdaj niso bile, s kakšnim postajališčem, pač konji imajo svoje potrebe, a ne tudi skrbeti je potrebno za njihov prevoz. Tako da nekaj projekt razširimo, v bistvu ga pa nadgrajujemo. No. Pri pripravi projekta tesno sodelujejo s ponudniki in društvi. S konjeniki smo že v prvi fazi, ko smo razvijali konjeniške poti, no zdaj gre zopet za nadgradnjo tega, tako da brez povezovanja vsekakor ne bomo uspešni, ker tukaj gre tudi za neko izobraževanje vodnikov, turističnih vodnikov, ki bodo znali potem tudi to na pravilen način ponuditi gostom. Že v prvem projektu smo sodelovali tudi z kolesarji, tudi sedaj nadaljujemo s to kolesarsko karavano, no, ker sem pa malo se dotaknila tudi v bistvu na nekaj čim pohodne poti, a ne, ker te poti so lahko načeloma tudi pohodne, bomo pa sodelovali tudi s posamezniki, tudi v enem manjšem obsegu s planinskim društvom. Projekt se bo izvajal do konca februarja 2021. Nazaj v Brežice, kjer je že 8. leto zapored zaživel podjetniško-obrtni in kmetijski sejem, kjer se je predstavilo približno 100 razstavljavcev. Organizatorji pa so kot vsako leto tudi tokrat poskrbeli za pestro obsejemsko dogajanje. Brežiški podjetniško-obrtni in kmetijski sejem je zaživel pred 8 leti na pobudo občine, s tem pa so obudili tradicijo Brežic kot sejemskega mesta. Sejem je namenjen marsikomu. Sprva smo mislili, da bo to priložnost predvsem za lokalne ponudnike, da se predstavijo, vendar očitno lokalni ponudniki so že znani dovolj v domačem okolju, tako da smo presenečeni, da se dejansko vsako leto vedno več tujih ponudnikov prijavi na naš sejem. Letos približno 100 razstavljavcev, od tega jih je več kot pol od drugod, ne iz Posavja. Tudi letošnji sejem je postregel s pestro paleto ponudnikov, tako storitev tehnologije in opreme kot domačih in naravnih dobrot. Predstavili so se tudi različni obrtniki, ki so obiskovalcem ponujali svoje ročno narejene izdelke. Pa dejansko je sejem postal neka mešanica res različnih vrst, tako podjetništvo se predstavlja, tako manjši obrtniki, kmetje s svojimi produkti, tako da tudi obiskovalci so temu primerno pestri. Se pravi od družin, ki pridejo mogoče po domačo moko in sir, do raznih drugih podjetij, ki tukaj iščejo kakšne druge poslovne povezave. No, ta sejem je bil predvsem namenjen možnosti promocije tako naših podjetnikov kot obrtnikov in pa seveda tudi kmetijstva in pa seveda tudi predvsem ena popestritev v mesecu oktobru. Gre že za tradicionalno prireditev. Zadnje čase smo še to dopolnili tudi z kuhanje golažo turističnih društev, kjer imajo možnost se prikazati. Verjamem, da seveda ta prireditev se bolj prijema in da je to ena od priložnosti, da se naši podjetniki lahko prikaže in seveda, da tudi verjetno naveže kakšne nove stike z določenimi dobavitelji ali kupci ali kaj podobnega. Prireditvena dejavnost in promocija v sklopu sejma sta sicer le del ukrepov, s katerimi želijo v občini krepiti podjetništvo, turizem in kmetijstvo. Razvoj gospodarstva želijo spodbuditi tudi na druge načine.
od industrijski con, obrtni con, spremenjenje potem sredstev kot nepovratni sredstev, ki jih dobijo in pa seveda predvsem najbolj pomembno pa je, da občina redno spreminja in pa dopolnjuje prostorske plane, kjer se omogočijo širitev gospodarstvenikov in kmetijstvo in pa seveda tudi ostalim prebivalcem. Sejem je prerasel okvire, ki so jih začrtali pred 8 leti, vendar jih omejuje prostor, dodaja Antončičeva. Med razstavljavci so se zaradi omejenega prostora predstavili predvsem manjši podjetniki in obrtniki, organizatorji pa si želijo večjega prostora, kjer bi se lahko predstavili tudi večji ponudniki. Tako da v bistvu kot vsako leto, tudi letos smo razmišljali o novi lokaciji, ki bi mogoče omogočila tudi kakšnim večjim ponudnikom, ki potrebujejo večje razstavne površine, saj je povpraševanje potem, vendar zaenkrat v občini takšnega prostora še nismo našli. Sejem ter spremljevalne vsebine so bili za obiskovalce brezplačni in so potekali v sklopu prireditev ob Brežiškem oktobru. Minuli teden je bil v znamenju jesenskih počitnic. Da počitnikarjem ne bi bilo dolgčas, je bilo za pestro ponudbo dejavnosti med drugim poskrbljeno tudi v Posavskem muzeju. Pripravili so jesensko grajsko dogodivščino. Za otroke, ki so si želeli jesenske počitnice preživeti ustvarjalno, so v Posavskem muzeju Brežice pripravili jesensko grajsko dogodivščino. Dogodivščine so že naša stalnica med počitnicami. Vsake počitnice pripravimo vsaj dva dneva, recimo pač pri krompirjevih in zimskih. In sicer posvetimo tudi temam, ki so tisto leto pri nas aktualne. Tokratne počitniške delavnice so bile v znamenju ognja. In ta ogenj nam omogoča različne stvari, tokrat sicer bolj usmerjeno v ustvarjanje, v pač spoznavanje nekih obrti z ognjem povezane, kovačne recimo bo prišel, potem pa seveda tudi druženje, igranje in zabavno preživljanje dveh počitniških dni. Skladno s tokratno temo so udeleženci jesenske grajske dogodivščine ustvarjali zmaje, se zabavali ob slikanju ognja, izdelovali razglednice in nakit ter se igrali ognjeni spomin. Najprej pa so si ogledali drugo iz cikla razstav o 4 elementih, ki so upodobljeni v Viteški dvorani, posvečeno prav ognju. Otrok je 35, tako da kar lepa številka. Imamo kot vedno tudi nekaj prostovoljcev, to smo zelo veseli, da seveda različni tudi podpirajo to našo dejavnost in nam pri tem pomagajo. Jesenska grajska dogodivščina je sicer namenjena otrokom med 7 in 14 letom starosti. Mogoče sicer bolj privabi tiste mlajše, vemo, da hkrati je seveda tisti starejši so že radi sami doma, ampak se trudimo nekako skušati tudi sebinami jih privabiti. Res je pa v teh kratkih počitnicah pa gre predvsem za otroke, ki so stari nekje od 7 do 10, 11 let. Namen počitniških delavnic je otrokom ponuditi raznovrstne aktivnosti in jim na igriv, zanimiv in poučen način približati bogato kulturno dediščino. Odlično je v bistvu, da ves čas so tudi neki novi otroci, da pridejo tudi tisti, ki so že bili, da nekako postane to ena taka zgodba, ki jo pač vsi prepoznajo oziroma tisti, ki si želijo tudi takšnega spoznavanja z dediščino. In to je za nas izjemno pomembno, ker na ta način jim približamo muzej, na ta način jim približamo naše delo, na ta način v bistvu oni postanejo tudi del te naše dejavnosti, spoznajo to tudi tako, da v bistvu ga posvojijo na nek način muzej, kar se seveda vidi potem tudi pri drugih obiskih in verjamem, da se bo zelo dobro poznalo tudi kasneje, ko bodo odrasli in se bodo k nam radi vračali, kjerkoli že pač bodo. V Posavskem muzeju Brežice bo naslednja grajska dogodivščina v zimskem času, ko bodo zagotovo zopet poskrbeli za zanimivo tematiko in pestre aktivnosti. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Vabljeni v našo družbo tudi prihodnji torek, do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.